Spet je ponedeljek in na spletni strani delo.si čas za športni pogled. Smučarski pogled bo to z menoj Vito Divac, naš smučarski specialist. Lep pozdrav. Živjo. No, za nami je prvi slalom v sezoni, precej boljši kot prvi veleslalom, saj za Tino Maze. Prve stopničke, tretje mesto v Leviju. Tina je to nekako slavila kot zmago. Je to prav za tako šampionko, za smučarko, ki je podirala rekorde v prejšnji sezoni? Ja, meni se zdi, da je to zelo prav, namreč je pokazala eno drugo plat, se pravi neko občutljivost, je stopila nazaj korak. Zdaj seveda jasno, za njo pomenijo seveda največ zmage, ampak pač moraš uživati tudi v drugih, tretjih, četrtih in celo desetih mestih, če je pač v določenih okoliščinah. Njene okoliščine pred to tekmo so bile v bistvu psihološko zelo težke, predvsem iz enostavnega razloga, namreč, da ta nov izziv ni bil tako lahka, kot je ona mislila. In se tudi zdaj očitno ni pripravila, saj tako mi je povedala po tekmi. Torej nekako mora resetirati glavo od prejšnje sezone. Ni štartala z 2414 točkami, ki jih osvojila lani, ampak z ničle. Najbrž je to kar preskok v glavi. Ja, to je zelo velik preskok. O tem je veliko govoril tudi Didier Kiš, pa še nekateri, kakšni pravzaprav, da enostavno tekmovati v glavi z nekim najboljšim rezultatom je zelo težko, ker tisti najboljši rezultat v bistvu je bil cel ciklus, cela sezona. Ne? In zdaj, dobro, lani je štartala z zmago zaradi tega, ker je bila popolnoma v drugačnem psihološkem položaju. Lani je napadala, si je to želela, se je pripravila. Letos je pa mogla braniti. Ne? In zdaj nenehno ta imeti v glavi to, kaj je bilo lani, pa ne, to, ne sami rezultati, ampak način, kako je ona to zmagovala in način smučanja. Ne vem, meni je razlagala vseljno, da pravzaprav vedno, da vsakič, ko se spusti po strmini, da ima nekako v glavi, kaj je lani naredila. Ne? Se pravi, da je ona zdaj hotela je nekaj kopirati eno Tino, in to je pri takih šampionih, oziroma kot masi vedno prav umetnicah, zelo težko. Vse noben umetnik se ne kopira. Ne, vedno naredi neko novo stvar, tudi če se zdi ljudem enaka, zanj ga ni. Kaj praviš, kako rušilen bi bil nov spodrsljaj v Leviju, če bi se ponovil v Selden, recimo? Ma, mislim, da ne bi bilo to tako, kot se mi predstavljamo. Pač malo bolj napeto bi bilo znotraj ekipe. Napeto bi bilo, mislim, tudi za njo, ampak pač vsi rabila bi pač, ne vem, namest dveh tekem bi rabila 4-5 tekem, da pride v tist ritem, kar je za olimpijske igre mogoče celo boljše. Pa se ti ne zdi, da mogoče Tino preveč stvari zmoti, glede na to, kaj je že dala skozi karjeri, sponji paci, šampionske sezone, ni več najmlajša, najbrž bi mogla biti že česa taka vajna pozornosti novinarjev, medijev in tako naprej. Ona nekako hoče biti svoja, taka kot je. Ne? In to je zelo občutljiva oseba, ki jo pač zmotijo take stvari. In ona se, jaz mislim, da v tem ni nič slabega, glede na to, kakšne rezultate dosega. Ne? Pač vsak ima svojo pot, nekdo, ne vem, je pač trd, ne, je zelo robat, recimo, ne vem, Američane, če pogledamo, ne, dobro, ta Mikaela Šifrin je izjema, ker je pač mlada in se še uči, ne? Ampak recimo en Bode Miller je bil zelo aroganten, ne? Ko je zmagoval, ne? V tem smislu, kao jaz sem šampion, me nič ne briga. Ne? On je reševal te svoje z aroganco, z prepotenco, Tina jih rešuje pač s to svojo občutljivostjo in to naravnanostjo. Recimo, če ona reče, da rabi mir, potem rabi mir, ne? In je brez veze, da mi novinari silimo vanjo in Masija in v celo ekipo. Vseljno smo videli obleganje Tine Maze, medijsko, slab rezultat pred Levijom, silencio stampa bi rekli Italijani, mog za medije, dober rezultat, najbrž bo sta mogla najti kakšno srednjo pot, celo sezono najbrž ne bo sta preživela v miru. Ma, mislim, da je bila to samo pač en se je videl, koliko težkej situaciji je bila ona, mislim, koliko cela ekipa, ne, koliko se je želela ta rezultat. In enostavno so rekli, da pač nočejo se z nobenem pogovarjati, ker hočejo imeti popolni mir.
Ne, pač jaz mislim, da je od novinarjev fair, da jim zagotovimo v polni meri in jaz mislim, da v sezoni ne bo tako več tako takih zapor. Sicer pa pričakujem, da bo Masi naredil zaporo oziroma zid, ne, o katerem se mi zdi, da že zadnjič govoril, pač ona rab nek svoj mer, ona ima svoj protokol, kako pride do tega, da je na tekmi najboljša. Ne. In to noče z nobenem se pogovarjati pred tekmo, se skoncentrira, študira vratca, ne vem, je znana je po tem, da recimo si najbolj zapomni med vsemi tele proge. Ne, in se pravi, da pač ima to neko svoj smisel. Ne. Videli smo prvi slalom, zdaj selitev prek Atlantika, hitre discipline, kaj tam pričakuješ? Ja, tam bo po moje veliko tako napeto, kot je bilo zdaj, namreč tam bo predvsem preizkus za novega trenerja Valterja Ronconija, pač njegove linije, njegov način predstavitve proge. Tina ima svoje, ampak seveda jasno, vedno upošteva trenerje, upošteva njihove izkušnje, njihove linije, njihovo znanje. Zdaj, da verjetno bo, po moje, nač slabša ne bo, kot je bila lani. No. Bodo spet kakšni zapleti okoli treninga v Ameriki, kot so bili lani. Nekatere proge pač niso dostopne za njo. Ma ne gre tukaj, da so dostopne za njo. Tu gre za to, da so pač oni, da so tisti ljudje, to je privat proga v Copper Mountainu, tisti ljudje imajo pač svojo neko politiko in jemljajo tiste reprezentance, pač, ki imajo več ljudi, več zaslužijo od njih in to je edini motiv njim. Ne. Zdaj, ta pritisk, ki ga dela Masi, je seveda je pravi, ne, namreč, ker je treba pritiskati, tudi na Američane. Ne. Ne, in jaz mislim, da bo, kolikor vem, ne bi dobila eno progo, ne, zdaj ne tisto tekmovalno, ampak eno zraven, ampak tudi najbrž se mogla s tem, ko če pa dobila to tekmovalno progo. Kaj lahko v konkurenci povemo po dveh preizkušnjah, Mikela Šifrin, očitno bolj se stranska, kot je bila prejšnja sezona, misliš, da lahko tudi v hitrih disciplinah kaj naredi? Kolikor poznam strategije njenega razvoja, jo v hitre discipline ne bojo sil preveč, mogoče jo bojo pripravili za olimpijski nastop v super veleslalomu, ampak tudi to je vprašanje, ker pač ona je še tako mlada, da rabi čas, da se za te prestope iz ene discipline v drugo. Ne. Sej na vse zadnje tudi Lindsay Vonn, ko je začela v izvrstna slalomistka, pa je pol počasi šla naprej. Ne. Tako da jaz mislim, za kakšno skupno zmago ni še zrela. Bo pa za slalomu se pa videlo, recimo, ne vem, ta prvi slalom na prvi progi je pokazal, da sta s Tino v bistvu zelo blizu. Ne. Če odštejemo tisto njeno napakico oziroma tisto zgubo, tisto pač neko akrobatski vložek, ki v bistvu niti po moje niti ni zmanjšal hitrosti in to, da je, in tist veter, če upoštevamo, ne, v zgornjem delu, ki je Tino recimo zaustavil, pa Mario Riš, pa ne vem še en kup teh deklet, ne, so nekje zelo blizu. Mislim, da je tudi tukaj Marija Riške se je pokazala, da je veliko močnejša kot je lansko leto bila. Veliko se govorilo o povratku Marley Shield. Nikaj dosti pokazala v Lebiju. Ja, Marley Shield je po poškodba se je zelo težko vrniti, še zlasti v takih disciplinah. Ona je to poskušala že lani na svetovnem prvenstvu, pa je videla, da ne gre. Zdaj, kako se bo to naprej, je težko reči, jaz mislim, da tako konkurenčna, kot je bila v minulih letih, ne bo. Ne. Mi je pa žal, da ne bo dobila te priložnosti, da prehiti Vreni Schneider. Najbrž ne bo dobila, ker so pa druga dekleta res močna. Marija Heppel-Riš, je ona glavna tekmica za Globus? Ja, jaz mislim, da bo glavna tekmica in da take razlike, kot je lani, zanesljivo ne bo, ker deluje močnejša, je bolj natrenirana, je predvsem se ji pozna, da ima tega trenerja od Hermana Majerja nekdanjega, ne, in da bo pridobila tudi v teh, recimo v vele slalomu, super G-ju. Pravzaprav bo zelo zanimiv boj v bistvu med Tino pa Riševo. Tina Maze v slovenski smučariji, svet zase, kaj pa drugi spet dve ničli.
ja, mislim, je udarc to sigurno za trenersko ekipo. Vprašanje pa je, nisem pa prepričan, da je to čist realen pokazatelj, ker ponovadi slovenski smučari svoje vrhunce doživljajo v januarju, mogoče tudi so nekateri v februarju. Pravzaprav potrebujejo veliko več, da pridejo v ta visok tekmovalni ritem, kot recimo ena Tina Maze, ki je pač šampionka. No, mislim, te niso šampioni, to se vidi. In pač temu primerno bojo rabili izvrstno, njim primerne proge, njim primerne razmere, ne vem, kakšen velik večji izpad in prvo tako in tako. To je pa pač omejenost teh smučarjev, ki imajo na sezono eno, dve priložnosti in če jih ne skoristijo, pač ostanejo tam na dnu. Ne. Torej, v olimpijski zimi nič posebej novega, Tina Maze so zelo na vrhu, preostali Slovenci pač ne. Ja, tako bi lahko ocenili, a začetek. Vito, hvala za tole analizo in lep pozdrav.